Gorazd Penko, direktor in duša maratona Franja VTC Musel Classic. Pred pol ure, pred tiskovno konferenco, še niste vedeli, ali bo letošnji kronometer mogoče izpeljati. Kaj se dogaja danes na direkciji za ceste na policiji? Ja, res je. V jutranjih urah smo opravili sestanek skupaj z policijo, cestnimi podjetji, Darsom in pa direkcijo za ceste. Moram reči, da je bil razgovor kar konkreten, objektiven z vseh strani in vsi so priznali, da gre za dejansko za veliko prireditev, tako smo se tudi vsi zavedali, da ta prireditev dejansko poseže tudi v promet in to dokaj striktno in pa mogoče pereče, vendar glede na tradicijo prireditve, glede na kakovostno izvedbo prireditve, je potem prevladalo mnenje, da se pač prireditev izvede na tak in drugačen način, seveda po predpisih mednarodne zveze naših prometnih zakonodaj in tako naprej, da ne naštevam vsega skupaj. Kot organizator sem se pač zaobljubil skupaj s policijo, da bomo prireditev izvedli tako kot vse do sedaj, pomeni po čim boljših močeh in seveda varno za vse, in dobili zeleno luč tudi za petkov kronometer. Se pravi, policisti ne bodo stavkali in policisti so naenkrat postali naši prijatelji? Moram reči, da je policija že kar nekaj let prijatelj oziroma soorganizator maratona Franja. V podporo tem lahko povem tudi mnenje oziroma pismo, ki smo ga dobili strani Mednarodne zveze pred dobrim mesecem, da v bistvu ne bo sploh kontrola velikega maratona, ampak samo kronometer, kajti na kronometru so, na cestni prireditvi so lansko leto pač videli vse in da bolje ne gre. Slovenska javnost namreč ne ve, da brez slovenske policije že vsa leta, vseh teh 31 let pravzaprav ne bi bilo mogoče izpeljati niti ene izvedbe tega maratona. Ja, res je. Tle pač tako kot mi vse napore vlagamo pri izvedbi te prireditve, jasno je, se zahteva enak napor tudi strani policije in mislim, da smo vsi skupaj pri tem zelo uspešni. Hvala lepa.